Živijo, jaz sem Peter, tole je kanal V naravo. Danes se potepam pa po Tržiču in njegovi okolici. Malo sem se zgubil. Polkanih pot, ki je tle na začetku, sledil so markirani, ampak zgleda, da bi mogel iti nekaj malo desno, ampak bom tudi malo prišel nazaj na začrtano pot. Sem pa drugače štartal v središču Tržiča in plan imam iti na Kofce. Moram iti fižol namočiti, da bom lahko jutri začel kuhati, pa sloričiti joto. S potoma bom pa skočil še na Kofce gor, vsaj plan je tak, no. Prisopihal sem na greben, tamle dol je Vom, tukaj dol je gor je Kriška gora, ke se sonče kaže. Ja, iznad nje. Tukaj dol je pa pot na Podljubelj in Poljubelj. Tamle gor je pa po mojem Begunjščica. Jaz sem imel pa na sončku prvo slačenje. Počasi čas za prvo slačenje. Kljub temu, da je danes ful mraz. Na izhodišču je bilo -12. Je tle ta klanc začel hitro se greje. Seveda pa pol sonček temu še pripomore. Gremo naprej. Akcija. Dober vzgled, a? Sem se pa splačal prijeti. Kamnik. Pogled proti grebenu Košute. Tole je Vom pod Storžičem. Lep pozdrav Joži na Uskovnico. Še enkrat Tržič, pa Bistrica pri Tržiču, tamle še v sončku. Da še Tržič malo pokažem. To je pa pol proti Ljubelju, zadaj se že stal vid, pa Begunjščica v prvi vrsti. Bom pa danes spet čisto staro kamerico, s katero sem začel snemati, ne točno to isto, ampak od Boštjana mi jo je posodil, ker tisti, ki redno gledate, veste, da sem jo v prejšnjem filmčku uničil, oziroma uničil, poškodoval. V bistvu tako, da se spet na novo navajam na tole kamerico in njene specifike. Če ne bo slučajno, mislim, sej video bo v redu, ampak če ne bo pa čist tisti nivo, tako da se malo upravičim. Vsake toliko časa se pa pot tudi malo poravna, ampak zelo redko. Sem pa zdaj nekje na 1000 metrih in se pravi, ne vem točno s koliko sem štartal, ampak mislim, da Tržič ni več kot 500 metrov nadmorske ali pa tam nekje. Tako da do Kofc imam še nekje pol višincev, pa še do Kofce gore imam pa tudi še nekje pol višincev, ne, se pravi, sem nekje na tretjini poti. Mi je pa super, glede oskrbništva na Kofcah, da snega ni prav hudo veliko na Gorenjskem. Pri nas
je okoli 30 cm, se pravi bornic na Notranjskem še več. Tukaj je pa, ne vem, 5 kitajskega, tako prav. Toliko imajo za vzdušje. Da držim pesti, da bo danes Aleš z džipom prišel do koče, pa pripeljal gor robo. Co do ceste smo prišli. Kakšen krasen, pogledajte pa tlele na Storžiča. Ja, kar se višince tiče, sem nekje na polovici do Kovc. Kar se pa dolžine tiče, pa vidite, da sem, ali pa časovno, sem pa še na tretjini. Da sem prehitev 2 gospe in sledi je zmanjkalo. Gledano nazaj, zdaj sem pa na eno malo širšo vlako prišel. Drugače pa do zdaj zelo luštna pot. Sploh tale drug del poti je tako malo gor dol, se je večino gor, ampak ni toliko strm. Ta prvi del poti, da ga razglediša, tam se pa kar grize. Vse skupaj je malo bližje, ne? Klopce pa bolj ne, ni več. Kakšen lep pogled na Begunjščico. Drugače sta šla pa tudi starša danes z mano, pa sestra, ampak niso šli iste ture kot jaz. Ne vem, ali so na Matizo šli, pa pol tam proti Kovcam, ali so šli pa na Ljubelj, pa pol gor na Stari Ljubelj. Moram še poklicati, no. Ampak zdaj, ko sem videl, da se gre tle za Podljubelj, mogoče pol dol, grem za Dolgrede na Podljubelj. Tale pa zgleda od gorskih reševalcev. Piše dom na Kovcah Minka Pelce, se pravi po teli cesti, ali pa kar tukaj gor. Kakšna lepa stena, pa luknja not. Me je pa glih kar Aleš klical, gospodar koče oziroma doma na Kovcah, da štarta z doline gor in jaz sem še ne pol urce do gor, tako da verjetno se bo ujela oziroma sigurno se bo. Tukaj sem pa zdaj po mojem, da v smrekovem raju. Koliko je takih mehnih smrkc. Kal je pa verjetno tam, ki je koča oziroma hiška gorskih reševalcev. No, zdaj sem pa tam, kjer sem že bil. Se pravi, tukaj nad avto parkiram, pa peš proti koči. Brez besed sem. Za Dolgrede bo treba pa tole sprobati, če zalaufa. Dobro ga je spihal tlele. Ojoj, kakšen pogled. Tole pa še naprej. Proti Begunjščici, stolu,
pa Triglavu. Tole pa pred Bohinjo. Zdaj bom videl čisto, kako bom. Grem tle vsaj gor do križa. Pa videl, če tudi na kosci gor skočim, če si mi dala. Kakšen zamet. Spet bo treba kidati. Sem ostal del ekipe klical, so na Starem Ljubelju, tako da pa me že kar malo čakajo, tako da sem se odločil, da sem tleve gor skočil do križa, pa en razgled še, pa dol v kočo, da postorim, kar je treba, pa bomo videli, če bo Želez gor, mu pomagam, če ne pa pičem v dolino. Najvišja točka danes. Selfie z vrha seveda. Kako je lepo, ko se sonček malo pokaže. Nič, gremo dol. Pa bom gor na Kofce goro, bom skočil pa mogoče zdajle med vikendom. Najprej se je treba preobleči, pa ključe najdeti in gremo not. Pa še kakšen let naredimo. Pokažem mogoče še vsebino nahrbtnika danes. Majica z dolgimi rokavi, en windstopper, zimske rokavice, tole je dron, volnene rokavice, tanjše rokavice, pol kile datlov, 6 deci limonade z medom, pa eno spodnjo majico imam za rezervo, pa eno kratko majico. Pa tam pa še buff noter, pa še par malenkosti. Malo zafrkane, ko ima človek mrzle roke. Treba par varovalk vklopiti, da bo nekaj svetlobe. Ja, to. Še vodo je treba odprti, če hočem kaj točiti. Evo ga, tole je za pasulfižol, za ričet pa joto, tukaj pa ješprenj namočen.
Ale šel sem še malo skidal. Zdaj malo počas krenil v dolino, glede na to, da ga še ni. Takole pa se mi je pridružil še Aleš. Ni mogel čist do vrha prijeti. Avto je tam 150 metrov nižji, tako da bo treba malo znositi. Pa upa še sanke probal, če bo žgale. Sem kumi ključe najdel. Glavnem, še kaj povedal? Inače se na mest fitnessa je tudi čisto redo, tudi če ni sanke. Ja, je cardio fitness. Tako, čez en let bom že ful močan. Ja. To pa bomo pa laufali gor na Kovce gor. Vreme je pa dobro zavihto. Dobro. Tako da pridite nas kaj še pogledati. Obvezno. Ni šlo do gor, evo. Tukaj pa sneg, preglobok pa tudi ledene plošče. Sem pa zdajle Alešu pomagal gor še dve vreči krompirja odnesti, pa smeti sem dol prinesel, tako da mu treba prevečkrat gor pa dol hoditi. Jaz moram pa piči dol, ker sem že poznan. Kva je razriv. Zdaj pa nama slevo dol, kjer sem prišel, grem desno proti Matizovcu oziroma pod Ljubeljo. Če vas zanima pa vzpon iz Matizovca, sem le gor, pa šla sva še na veliki vrh, pa na kladivo z Lukatom isto v nekaj takih zimskih razmerah. Mogoče je bilo malo manj snega, ampak si lahko pogledate na tisti video, bo v opisu tega videa. Tudi po tej poti je šel zdaj samo en gor. Pa dol tudi. Gor, ko sem bil v koči, je prišel vprašati, če imam slučajno odprt. Hotel iti na veliki vrh, pa kljub temu, da je imel vso oprema, se pravi dreze, cepin, je malo pod vrhom, je rekel, da je obrnil, ker je tak gnil sneg. Itek dreze nič ne primejo, predera se, ful tak drsen sneg in napihan ga veliko. Tako da je rekel, da je raje obrnil. Zdajle, ki je pa malo ravnina, lahko pa povem še zmer sem navdušen nad lenjavimi hlačami, da res ful so dobre. In v tem trenutku, se pravi, kar mi je danes najbolj všeč, itek zračniki pa kvaliteta pa vse to, ampak to, da mi ni treba gamaš gor dajati. Da enostavno, jaz letos na vseh turah, ker sem bil, še nisem gamaše gor dal, ker enostavno mi tako lepo sedejo čez gozdarje, ta spodnji del hlač, da jih ne rabim. Druga stvar je pa gozdarji, sicer imam alpinine gozdarje, ampak danes sem dal od Pro Alpa en podplat noter, se pravi notranji vložek iz volne, neka kombinacija volne pa ne vem še česa. V glavnem, kljub temu, da je bilo ful mraz, je bila noga natopljen, tako da to je res vrhunsko, ka mene, kljub temu, da sem rad v kratkih rokavih, imel roke pa noge rado zebeno. Sama postrežna stolnica. Že na zadnje, ko so šli z Lukatom tle, mi je bila fascinantna. Pa kolikor ne veste, kako to funkcionira, poleti ali pa takrat, ko so plodovi, pa so tam po košarah oziroma gajbah zloženi, vzameš, tehtaš, cena, računaš in daš prostovoljni prispevek v škatlo. Še malo, pa bomo na parkirišču. Prevoz me še ne čaka, tako da bom lahko v miru naredil zaključek. Temu se reče prijetno s koristnim. Zdaj sem bil 2 dni, sem študiral, kaj čem narediti, ker nimam fižola gor.
Tudi piksen imam, bel fižol piksni, oziroma imamo, nimam pa rjavga. In potem sem že študiral, da bi naredil joto z lečo, pa tako pa gor pa dol. No, glavnem, danes sem imel plan iti v štartu, da bi šel na Porezan iz Baške grape, ampak sem se pol spomnil, da je to totalno senčna tura in potem sem pomnil škal, sem rekel, na Kovce grem, pa namočim fižol pa ješprenj. Pa še prvič, pač to pot, ko sem šel gor, sem prvič šel, tako da sem jo spoznal. Vi ste jo videli. Tako da v bistvu popoln dan. Gor mi pa tudi, bomo že gor na Kovce tudi skočili, Kovce goro. Sploh ni problema. Tako da, tura drugače sorazmerno dolga. Gor do Kovce mislim, da je markiran 3 ure pa pol. Takole pozimi itek še kakšne vsaj pol urce več, zaradi vseh okoliščin. Drugače pa ful je pa tudi nič zahtevna, na začetku je malo strmejša, ampak potem se pa bolj kot ne poravna in je zelo lepo. Ene parkrat ste videli lepi razgledi. Tako da to, če hočete pa tudi krožno delati, po mojem, če greš tule v Podljubelj, pa se potem sprehodiš do Tržiča, tudi ne more biti toliko zelo daleč, saj mislim, da ne. V glavnem, super je bilo, hvala, ker spremljate kanal, hvala za vse lajke, komentarje. Ful lepo videti, da ste se odzvali na moje povabilo, da prispevate k novi kamerci. Hvala, Boštjan, za tole kamerco, da imam backup, da lahko snemam. In to je to. Imejte se radi, pejte v naravo, koga objemite, ne se kregati. Uživajte, pa se kmalu vidimo. Čau!